Pozdravljeni, jaz sem coach dr. Marton in danes bom povedal, kako shujšati. Odločil sem se za to temo, ker je fizični izgled pomemben faktor pri zapeljevanju ter pri ohranjevanju zdravega partnerskega odnosa za oba spola. Razložil bom, zakaj se redimo ter zakaj se lahko nazaj zredimo tudi potem, ko smo že izgubili odvečne kilograme, kar je znano tudi kot jojo efekt. Povedal vam bom najboljši način za izgubo maščob, ki sem ga prakticiral tudi jaz in ki deluje, zato poslušajte ta video do konca. Tale nasvet je namenjen za moške, a vseeno lahko ženske poskusite enako. Hujšanje je ena izmed glavnih tem povsod po svetu. Zaradi obilja hrane, hitrega tempa življenja, nepravilne prehrane je večina ljudi predebelih. Kar je na prvem mestu nezdravo in na drugem neprivlačno. Torej, kako shujšati? Najprej povemo osnove, ki si jih učijo že v šoli. Ko ješ hrano, vnašaš v sebe energijo, ki jo poznamo kot kalorije. Vsaka hrana in vsaka pijača, ki ni voda, vsebuje določeno število kalorij. Če v telo vnesemo presežek kalorij, se redimo. Če pa v telo vnesemo premalo kalorij, takrat hujšemo, saj telo črpa primanjkljaj iz hranjenih maščob v telesu. Tako nekako deluje čisto osnovna formula, kako se zrediti ali pa kako shujšati, enostavno kot pasulj. Ampak temu ni ravno tako. Poglejmo zakaj. Kot prvo, dosti je lažje se zrediti, ko shujšati. Saj pri hujšanju potrebujemo točno določene dejavnike, ki naj bi telo prisilile v kurjenje maščob, da se pa zredimo, je dovolj samo, da vnesemo v telo več kalorij, kot jih porabimo. Mogoče se zdaj sprašujete, zakaj telo ne reagira enako, ko sredi in ko hujša. Zakaj enostavno ne bi stradali telesa in na tak način izgubili odvečne kilograme? Naj razložim. Naši predniki, ki so živeli v divjini pred več tisoč leti, niso imeli v izobilju hrane tako, kot je to danes na dosegu roke. Zato so naša telesa razvila sistem, ki omogoča preživetje. Ko so ulovili ali nabrali hrano, so se najedli in odvečne kalorije je telo shranjalo kot maščobe za čase, ko te hrane ne bo v izobilju. Včasih je minilo več dni, predno so ljudje spet lahko jedli in na tak način smo se ohranili pri življenju do dan danes. Ljudje smo napredovali v tehnologiji, a osnovni nagon preživetja telesa je ostal isti. V našem telesu se nahajajo maščobne celice, ki omogočajo, da se odvečna energija shrani kot maščoba v njih. Ko jemo, naše telo pretvarja ogljikove hidrate, beljakovine, maščobe v energijo, ki se shrani v teh celicah kot maščoba. Ko več dni, tednov ali let vnašamo preveč energije v telo, se zgodi sledeče. Telo ne bo zavrglo odveč energije, ampak bo celice, ki hranijo maščobe, delilo. Tako bomo na primer od milijon maščobnih celic, kar naenkrat v telesu imeli 2 milijona, koliko je natančno število, ne vem, dal sem številko samo za primerjavo. Torej, celice se delijo in shranjujejo maščobo. To je opazno tako, da se nam poveča obseg telesa. Ko še zmeraj jemo preveč, se celice ponovno delijo in namesto 2 milijona jih je zdaj 4 in tako naprej in tako naprej. Ko končno želimo shujšati, je škoda že narejena. V telesu se nahaja veliko število maščobnih celic, ki smo jih sami ustvarili s prekomernim vnosom kalorij. No, vseeno se odločimo hujšati in kaj se zgodi? Ko nam uspe narediti kalorični deficit in telo začne kuriti maščobe iz teh celic, se celice praznijo, kar se pozna na našem telesu kot izguba mase. Problem je samo v tem, da se celic ne znebimo, ostanejo tam, samo spraznimo jih. Zato, ko shujšamo, imamo še zmeraj više celic v organizmu, ki se napolnijo takoj, ko začnemo spet jesti preveč. Tako potem nastane znameniti jojo efekt, ko shujšamo in se kasneje zredimo nazaj še več in smo še bolj debeli, kot smo bili prej. Zato, ker smo celice spraznili, nismo si jih pa znebili. Kako se znebiti maščobnih celic, nisem prepričan. Sem pa bral neke članke, da je to možno samo z liposukcijo. Videl sem, da obstajajo tudi neke kreme, ampak o to se ne bom spuščal. To področje mi je neznano. Bom pa povedal, kako pravilno shujšati. No, zdaj pa na bistvo. Kako pravilno shujšati? Jaz sem kot otrok bil suhljate postave. Kasneje, ko sem vstopil v prvo partnersko vezo pri 20 letih, sem se začel rediti. S takratno punco so uživala v hrani, kupovala so sladkarije, jedla veliko nezdravo in tako naprej. Oba so pridobila na kilogramih. Ker je moj tip postave ektomorf, sem kljub pridobljenih kilah izgledal še zmeraj suh, ampak ne privlačno suh. Lahko bi se reklo zamaščeno suh, kar se izraža na trebuhu, obrazu, prsih, pobradku. Maščobne obloge so me pogršale. Ko sem po 5 letih veze končal s to punco, sem se kar naenkrat znašel na tržišču samskih in primoran sem bil poskrbeti, da povrnem nazaj svoj fizični izgled v prvotno bolj privlačno stanje.
Seveda se ne bi smel toliko zapustiti na prvem mestu, a o tem kdaj drugič. No, tukaj se pa zdaj začne moja borba s kilogrami ter raziskovanje z leti. Prvič, ko sem želel izgubiti maščobe, sem enostavno začel stradati. Bil sem prepričan, da pač skušaš tako, kot se zrdiš. Samo stradal bom in telo se bo pojedlo samo. Na žalost pa temu ni tako. Ko hujšaš, je bistvo, da zgubljaš maščobe in ne število kilogramov. Jaz sem z 80 kilogrami izgledal kot zamaščen suhec, medtem ko je nek drug moški z enako število kilogramov lepo fit in mišičast. Razlika je v tem, da so njegovi kilogrami večinoma mišice, a moje kile večinoma maščobe. Seveda tega podatka takrat nisem vedel. Začel sem jesti zelo malo in kilogrami so res kopneli. Telo se je jedlo samo. Da bi pospešil proces, ker sem hotel čim prej priti na želen rezultat, sem veliko tudi tekel in hodil v hribe. Pretiraval sem v stradanju in v porabi kalorij. Ker sem v telo vnašal premalo hrane, je telo upočasnilo mojo presnovo, kar pomeni, da sem kalorije kuril počasneje, telo mi je začelo jesti mišice, ker so mišice in možgani največji porabnik kalorij. Možgani so najbolj pomemben organ v telesu in logično je, da je telo začelo kuriti mišice. Rezultat je bil sledeč. Shujšal sem čez 10 kg, a še zmeraj sem bil zamaščen. S to razliko, da sem izgledal kot posušen narkoman brez mišic, kar me je naredilo še bolj neprivlačnega. Naredil sem si medvedjo uslugo z napačnim načinom hujšanja. Hujšanje sem opustil in sčasoma se je telo opomoglo. Spet sem pridobil nazaj na teži in tudi nekaj mišic. Ampak še zmeraj sem bil zamaščen in nekaj je bilo treba narediti glede tega. Začel sem raziskovati naprej. Našel sem tek. V določenih člankih je bilo napisano, da če tečeš pod določenim srčnim utripom, kuriš maščobe. Če tečeš prehitro, ne kuriš maščob, ampak glikogen, ki je shranjen na mišicah in jetrih. S preveč intenzivno vadbo potem takem izgubljaš mišično maso na mesto maščob, kar je slabo, saj so mišice glavni porabnik kalorij. Kupil sem polar uro, meril srčni utrip in tekel v razmaku, ki je kuril maščobe. Na telesu se je res začelo poznati, da sem izgubljal kilograme, a še zmeraj se mi je to zdelo prepočasi in prav tako nisem bil dosleden pri tem, saj teka ne maram. Čez nekaj časa sem tek opustil in se spoznal s fitnessom. No tukaj se pa skriva način, kako najboljše in na pravilen način shujšati vsaj za moškega. Seveda tudi ženske hodijo v fitness in tako hujšajo, a paziti morajo, da ne dobijo preveč izrazitih mišic, saj moški ne maramo, da ženska izgleda kot moški, da je vsa mišičasta. Na srečo večina žensk ne bo dobila mišic na fitnessu, bojo pa skurile maščobe. Preden se potopim v fitness, naj povem, da se športom in pravilno prehrano da shujšati tudi brez fitnessa, a jaz bom povedal, kaj je najbolj delovalo pri meni in kaj je najboljši način za moškega. Torej, če si moški in bi rad shujšal, je najboljši način vaje z utežmi. Lahko jih delaš doma ali pa se vpišeš na fitness. Zakaj vaje z utežmi? Zato, ker ko dviguješ ali potiskaš uteži, ti delajo mišice in s tem telesu sporočaš, da kljub temu, da imaš kalorični deficit, mišice potrebuješ in telo bo upočasnilo razgradnjo mišic. Seveda brez beljakovin ne bo šlo. Formula za hujšanje je sledeča. Prvo moraš porabiti več, kot uneseš, kar pomeni, da moraš imeti kaloričen deficit. Če boš jedel normalno in hodil na fitness ali športal kako drugače, se bo to pri hujšanju poznalo zelo malo ali nič. Jaz sem se testiral, cel teden sem prehodil po 10 km in več, jedel sem normalno in shujšal nisem niti grama. Ko se pa začel manj jesti in niti nisem toliko prehodil, se je pa poznalo. Zato prva najbolj važna formula je prehrana in kalorični deficit. Ampak nikar previsok kalorični deficit. Tam od 300 do 500 kalorij na dan manj. Ker preveč bo telo vrglo v stradanje in bo kurilo mišice na mesto maščob. Druga najbolj važna formula so beljakovine. Beljakovine ohranjajo mišice in jih gradijo. Če boš pri hujšanju unesel premalo beljakovin v telo, boš izgubljal mišice kljub temu, da hodiš na fitness. Telo bo kurilo oboje, mišice in maščobe. Nam je po interesu, da nikakor ne izgubimo mišic. Prvič, ker jih rabimo in drugič, ker nas to naredi bolj privlačne. Če hujšaš ali jej vsak dan veliko mesa, jajc, skute, ribe ali pa si kupi beljakovinske praške whey in kasein. Whey se uporablja po končanem treningu, saj so hitri vir beljakovin, ki se hitro razgradijo, saj jih telo potrebuje potem, ko si opravi trening z utežmi. Kasein so bolj počasi razgradljive beljakovine in so idealen nadomestek obroka ali enostavno vnos beljakovin, ki jih potrebujemo za ohranitev ali rast mišic. Oboje najdeš v trgovinah športno prehrano. Da ohraniš mišice, moraš vnesti v telo enako razmerje gramov beljakovin, kot imaš kil. Če imaš 80 kg, moraš dnevno vnesti 80 gramov beljakovin. Če želiš povečati mišično maso, moraš to razmerje povečati 2:1,
Torej, če imaš 80 kg, moraš vnesti na dan vsaj 150 g beljakovin za mišično rast. A nikar ne pretiravajte z beljakovinami. Višek beljakovin bo šel v ledvice, nakar bo ledvice te beljakovine spucale in pretvorile v seč in s tem boste samo obremenjevali telo. Naslednja formula je trening z utežmi. Vsaj trikrat na teden moraš iti na fitness in dvigovati uteži tam okoli 1 ure. Preveč ali premalo ni dobro. Če boš preveč, boš izmučil telo. Če boš premalo časa, ne boš imel ta pravi efekt. Zelo priporočljivo je, da ne hodiš na fitness vsak dan, ampak vsak drug dan. Telo in mišice rabijo počitek, da se regenerirajo in da mišice lahko rastejo. Naslednja in zadnja formula je zdrava prehrana. To je v bistvu najbolj važna formula. Hujšaš lahko tudi brez športa in fitnessa, če boš le imel kalorični deficit, če boš vnesel dovolj beljakovin in pojedel manj kot porabiš, boš kuril maščobe. Kaj pomeni zdrava prehrana? Ne rabiš iti v ekstrem, testirano na sebi. Dovolj mi je, da se že izogibam sladkorju, alkoholu in crti hrani, kot je McDonald's. Tako da ultimativna formula za hujšanje se glasi takole. Pojej manj kot porabiš, a ne preveč manj. Posebej glej, da zvečer ješ zelo malo, zjutraj in popoldne jej zmerne obroke, a zvečer naj bo tisti obrok, ki ti bo predstavljal kalorični deficit. Lahko ješ tudi nezdravo in boš hujšal, a le, če boš imel kalorični deficit in boš delal vaje z utežmi. Jaz sem po naravi sladkosned in sem družabni pivec, rad imam pivo. Ko sem začel hujšati, sem vseeno vsake toliko pojedel kako manjšo čokolado ali v soboto zvečer odšel s prijatelji na pivo, pa so maščobe še zmeraj kopnele. Najbolj važno je bilo, da sem imel kalorični deficit. Problem je pa s to nezdravo prehrano in hujšanjem v tem, da gre prepočasi maščoba dol, če se ne držiš zdrave prehrane. Na teden sem izgubljal 0,3% maščobe, namesto 0,6 ali 0,7, kar lahko daš dol na teden, če ješ zdravo in fitnesariš. Torej, če želiš shujšati, je najbolj pomembna stvar, da imaš zmeraj kalorični deficit in da vneseš dovolj beljakovin v telo. S telesno vadbo boš pa hujšanje še pospešil. Naj dodam še nekaj glede tablet za hujšanje, kot so L-kreatin ali fatburneri. Poskusil sem oboje. Oboje je po mojem mišljenju na tek in tega ne rabite. Po parih tednih uporabe L-kreatina in merjenju maščob nisem opazil niti malo povečane porabe maščob, niti 0,1% ni šlo več dol kot brez uporabe tega dodatka. Zato tega ne kupujte, saj je to neuporabno. Kar se tiče fatburnerja, ga nisem testiral dolgo, saj so fatburneri polni kofeina in jaz ne prenesem prevelike doze kofeina, saj mi preveč pospeši srčni utrip in me tako lahko oblije slabost. Moje mišljenje je, da je fatburner sredstvo, ki samo pospeši srčni utrip in na tak način naj bi telo kurilo več maščob. Kar seveda meni deluje nezdravo in nepotrebno. Posebej moraš paziti s fatburnerji, če si sklon kaki panični motnji, anksioznosti in podobni psihični motnji, saj je kofein znan sprožilec le-teh. In v fatburnerjih je kofeina res ogromno. Zato odsvetujem vse čudežne tabletke in marketinške fore, odveč so. Jaz sem uspel izgubiti 5% maščob v parih mesecih samo s kaloričnim deficitom in vnosom beljakovin. Seveda še zmeraj hujšam, ker mi je cilj priti na 14% maščob, trenutno sem na 21,7, imel sem pa že 28% lansko leto avgusta. Zgledal sem res zavaljen, ampak to bo tema za kak drugi video. Če želiš izgledati fit, moraš v telesu imeti od 14 do 18% maščob. Če pa želiš, da se ti vidijo trebušne mišice, moraš maščobe spraviti na 4 do 6%. Tako, držite se moje enostavne formule in če imate kakšno vprašanje, mi pustite komentar spodaj ali pa me kontaktirate preko moje spletne strani. Do naslednjič, lepo zdrav!